Cijenjene gledalke i cijenjeni gledalci, lepo pozdravljeni u petkovi Ptujski kroniki. U četvrtak je u Žabjaku potekao potpis pogodbe za izvajanje gradbenih, obrtniških i instalacijskih del za novogradnju enote Žabjak Domu upokojence Ptuj. Potpisu je sledilo otkritje temeljnega kamna za novogradnju. Direktorica Doma upokojencev Ptuj, magistrica Vesna Šiplič-Horvat, je skupaj z direktorjem podjetja Gizgradnje d.o.o. Ivanom Cajzakom podpisala pogodbo za izvajanje gradbenih, obrtniških in instalacijskih del za novogradnjo enote Žabjak Doma upokojencev Ptuj. Enota Žabjak bo nudila prostor 150 stanovalcem. Od tega bo 20 mest namenjenih začasnim namestitvam, 12 mest pa bo namenjenih dnevnemu varstvu, kar bo pomembno prispevalo k izboljšanju skupnostnih storitev, katerim naš dom, poleg osnovne dejavnosti, namenja veliko pozornosti. Hkrati z izgradnjo nove enote Žabjak bo potekala tudi rekonstrukcija sob v enotah Ptuj, Muretinc in Koper, kjer bomo na ta način odpravili vse tri in več postelne sobe, ter izboljšali pogoje, in dodali veliko vrednost domov v smislu pridobitve več enoposteljnih sob, ki so zelo iskane. Za izvedbo investicije v Žabjaku si je dom pridobil nekaj manj kot 12 milijonov evrov sredstev iz naslova razpisa REACT in še 1,4 milijona evrov za namene dnevnih in začasnih namestitev na podlagi javnega razpisa strani Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Dom upokojencev Ptuj tudi s to investicijo postaja največji dom starejših v Sloveniji. Čestitam vam za take korake, ki so bili tihi, netendenciozni, tudi ne z namenom recimo biti prvi, ampak počasi, dostojno, z dobrim delom v dobro vseh stanovalk in stanovalcev in z ljubeznijo do tega, kar delate, kaj ti doma starejših ne moreš upravljati in voditi, če ne čutiš velike ljubezni do najranljivejših, do starejših, do tistih, za katere delaš. Gradbena dela za novogradnjo Žabjak znašajo 13 milijonov 818 tisoč evrov brez davka na dodano vrednost. Celotna investicija skupaj z rekonstrukcijo sob v enotah Muretinci, Ptuj in Koper pa znaša dobrih 17 milijonov evrov brez davka na dodano vrednost. Razliko bo dom upokojencev Ptuj pokril iz lastnih sredstev. Kot že povedano, bo dela izvajalo podjetje Gizgradnje d.o.o. V veliko veselje nam je, da lahko danes pričnemo z postavitvijo temeljnega kamna na tem za nas zelo pomembnem gradbišču. To bo drugi dom upokojencev, ki ga bomo hkrati izvajali. Enega že izvajamo v Vrtojbi pri Novi Gorici. Ta bo drugi, kot govorim, oba sta približno enake velikosti in naše podjetje, ki se ukvarja z pretežno z visokimi gradnjami, bo ta projekt naredila skladno z projektom v začrtanih rokih in seveda v okviru investicijske vrednosti, kar izvajamo že dobrih 30 let na trgu, odkar obstaja naše podjetje. Želim si dober začetek, korektno sodelovanje z naročnikom in seveda, da se vidimo ob otvoritvi tega pomembnega projekta za Ptuj in tudi za naše podjetje. Podpisu je sledilo odkritje temeljnega kamna za novogradnjo, ki bo predvsem lokalnemu okolju prinesla veliko dodano vrednost. To je za naše mesto res velik dan, dan, ki smo ga čakali zelo, zelo dolgo in nedolgo nazaj, ko smo bili tukaj, je mogoče še marsikdo bil malo v dvomih in skeptičen, ali nam bo to uspelo ali ne. In danes smo dokazali, da skupnimi močmi za dobro voljo, za pozitivno energijo se vse to da rešiti. Jaz verjamem, da je minister zaradi tega tudi bil kakšno minuto ali pa uro ob spanje, ampak verjemte, mi smo vam hvaležni in vredno je bilo. Naši ljudje, naši občanke in občani si seveda zaslužijo lepo starost, spokojno starost in tisti jesenski del življenja, da preživijo v enem takem čudovitem okolju, ki tukaj danes začenja in nastaja. Jaz verjamem, da se bodo tu dobro počutili, prav tako pa v vseh tistih enotah, ki bomo še sporedno s tem obnavljali in da to je nekaj, kar si po vsem tem, kar so zanaredili za to skupnost, kar so prispevali, je to način, da jim vrnemo nazaj. Ptujska porodnišnica je v prejšnjem tednu z donacijo prišla do najsodobnejše naprave za zdravljenje zlatenice pri novorojencih. Tega so dobili v sklopu projekta T2 Ljubi življenje.
V splošni bolnišnici dr. Jožeta Potrča Ptuja so v okviru dobrodelnega projekta T2 Ljube življenje, ki že od maja lani poteka v sodelovanju z društvom Slojenčki, pripravili predajo na novejše naprave za fototerapijo novorojenčkov, ki jih ogroža zlatenica. O, mi jo bomo z velikim veseljem uporabljali, to je prvo. Ne? Namreč to je lučka, ki omogoča, da novorojenčki, ki imajo zlatenico, to zlatenico iz kože ven spravijo in jo polulajo, zelo po domače povedano, in to je končni cilj. Ne? Seveda, če se zlatenica ne polula ven, če se kar kopiči in kopiči, je to lahko škodljivo, ne? Lahko se odlaga v druge mastne dele, ne? Zlasti se bojimo, če se odlaga v možganovino, zato je to nujna terapija, ne? In to je zadeva, ki absolutno je še kako važna v vsaki porodnišnici. Ginekološko porodnemu oddelku Ptujske bolnišnice je napravo BL70 predala družba T2. Tako smo prišli do projekta, da podarimo 14 fotolučk vsem 14 slovenskim porodnišnicam. In nam je v bistvu zelo hitro uspelo, na tem mestu se treba absolutno omeniti naše partnerje, ki so absolutno stopili na pomoč, zaposlene v te dva naročnike. Tako da mi smo ponosni in bomo absolutno projekt nadaljevali v prihodnih letih. V projektu predaje tako imenovanih fotolučk ima vidno vlogo društvo Slojenčki. Mi si želimo v društvu Slojenčki, da bi vsi slovenski dojenčki imeli enake možnosti. Se pravi, da poleg te srčne, tople obravnave, ki jo daje strokovno osebe v porodnišnicah, da je tudi ta oprema najboljša in zaradi tega smo združili moči in združbo T2 tako lahko zbrali 50 000 evrov, s katerimi smo kupili teh 14 fotolučk in potem je še nekaj malega ostal in smo še posteljce zraven dokupili. No, tako, tukaj se tudi vidi ta posteljca. V ptujski porodnišnici so se v letu 2021 rodili 903 otroci in kar nekaj jih je potrebovalo zdravljenje z obsevanjem z modro svetlobo. Lete, pri nas, če smo rekli, leto smo imeli rekordno leto, ne, tam med 150 in 200 otroci potrebuje fototerapijo, ne. Pričemer tudi ni vsaka fototerapija enaka. Nekateri jo rabijo dlje, nekateri manj časa, nekateri bolj intenzivno, nekateri manj intenzivno. Ne? In boljši aparat, ko imamo, bolj lahko to prilagajamo otroku in je tudi v bistvu rezultat tega daleč najboljši. Ne? V ptujski bolnišnici so bili zelo veseli nove naprave za fototerapijo novorojenčkov in na ginekološko porodnem oddelku imajo sedaj 4 takšne naprave. Zaradi COVID ukrepov so letošnji informativni dnevi šol potekali nadaljavo. Zato je v tem tednu strojna šola šolskega centra Ptuj organizirala dan odprtih vrat. Vodstvo šole se je za obliko predstavitev dejavnosti šole v živo odločilo že pred informativnimi dnevi, ki so, kot že povedano, letos kot lani potekali virtualno. Ker smo zadnji dve leti opažali, ko so informativni dnevi potekali nadaljavo, da v bistvu osnovnošolci res niso vedeli, kam se vpisujejo, niso doživeli tega pristnega stika z šolo v živo in imeli smo res veliko prepisov na začetku šolskega leta, tako da smo nekako za temi ogledi upamo, da bomo olajšali osnovnošolcem prehod v srednjo šolo, da bodo vedeli, kam se vpisujejo, da bodo spoznali torej šolo in seveda, da se jih čim več navduši za strojniške poklice. Strojna šola izobražuje kar nekaj programov, ki so vsaj glede prihodnosti po zaključenem šolanju perspektivni za pridobitev služb, saj je trg dela v pomankanju tovrstnih kadrov. V 4-letnih programih je to strojni tehnik, potem pa imamo 3-letne poklicne programe, to so avtoserviser, avtokaroserist, oblikovalec kovin, orodjar, izdelovalec kovinskih konstrukcij, inštalater strojnih inštalacij, klepar, krovec. Vsi ti programi lahko nadaljujejo v poklicno-tehniškem izobraževanju po domače 3+2, kjer lahko pridobijo izobrazbo strojnega tehnika ali avtoservisnega tehnika in izvajamo tudi dvoletne programe, torej nižje poklicno izobraževanje, to je pa program pomočnik v tehnoloških procesih. Tako da izvajamo res pestro paleto poklicev in pri nas lahko najde vsaki svoj poklic, ki mu najbolj ustreza. Kmalo bomo dočakali vremensko otoplitev in sprehode po toplem spomladanskem soncu. Hkrati bomo spet priča nepobranim pasjim iztrebkom, ki so jih za svojimi hišnimi ljubljenčki puščali njihovi lastniki. O problematiki smo se pogovarjali z vodjem medobčinskega redarstva.
Ne gre za posamezne kupčke pasjih iztrebkov, ki so skriti v grmovju, ampak so z njimi posejane zelenice, otroška igrišča, sprehajalne steze in celo mestne ulice in trgi in se jim je pogosto težko izogniti. Ponavadi vsi kritiziramo in se zgražamo nad iztrebki malih živali, vendar je zelo očitno, da veliko število vodnikov psov pasjih iztrebkov ne pobira. Del lastnikov psov dejansko gre z psi na sprehod, moram pa povedati tudi na tem mestu, v centru mesta, kjer se zdaj nahajamo okoli cerkve Svetega Julija. V glavnem ta točka je precej obremenjena z vodniki psov oziroma včasih deluje kot pasje stranišče. Glede na to, da se lokacija nahaja v samem centru mesta, težko govorimo, da psa pelješ sem na sprehod, najverjetneje ga pelješ sem, da opravi potrebo, to pomeni, da se pokaka oziroma da opravi svoje fiziološke potrebe. Kar se tiče ostalih točk na Ptuju, je tega kar precej. Z pasjimi iztrebki so posejane tako rekreacijske poti kot parki, območja otroških igral. Tudi mestne ulice in trgi so zelo pogosto posejani z pasjimi iztrebki. V prvih spomladanskih dnevih bodo občinski redarji nadzor še poostrili in zaradi opustitve obveznosti vodnika ali lastnika psa zoper kršitelje ustrezno ukrepali. V odloku o javnem redu in miru na območju mestne občine Ptuje je določeno, da mora vodnik psa pri sebi imeti vrečko, ki jo mora na zahtevu občinskega inšpektora ali občinskega redarja tudi pokazati in da je dolžan pobirati pasje iztrebke. V nasprotnem se mu lahko izreče za prekršek globa v znesku 100 evrov. Prav tako pes mora biti na povodcu. Dosti krat, ko srečamo katerega vodnikov psov, reče pes ni nevaren. Pes ni nevaren, ampak to drugi ljudje ne vejo in tudi včasih ne moremo predvideti, kako bo žival ravnala v določenih trenutkih. Zato zakon o zaščiti živali predvideva, da se pes vodi varno na javni površini. Nezanemarljiva pa je tudi raziskava iz leta 2015, ki kaže, da je povprečno 22,22% vzorcev iztrebkov okuženih z dvema vrstama parazitskih jajčec, polovica pa z enim parazitom. Nedvoumno jasno je, da se zaradi nepobranega pasjega iztrebka bolnega psa lahko okuži tudi drugi zdravi pes, da ne govorimo o varni igri otrok na zelenicah, v parkih in v peskovnikih otroških igrišč. Vojo Veličković je znan po svojih intarzijah. Tokrat se je lotil novega projekta in je začel ustvarjati intarzijo mesta Beograd. Vojo Veličković je rojen Beograjčan, ki že dolgo časa živi na Ptuju. Obe mesti ima zelo rad in tokrat bo naredil posebno intarzijo srbskega glavnega mesta. Šlo bo za največjo umetnikovo intarzijo velikosti 4x2 metra. Malo zahajam že v leta in ne vem, koliko mi je časa še ostalo, da naredim nekaj, s čem se bom prikupil svojemu rojstnemu mestu in pa mestu, v katerem sedaj živim. Zato bo nastajala ta slika, približno 8 mesecev. Delal bom v teh prostorih razne nedelje, vsak dan, vsaj 5-6 ur. In želel bi, da ljudje spremljajo to zgodbo, ki jo počnem, ker ne nazadnje delam kot Ptujčan in za Ptuj, čeprav delam Beograd. Moram povedati, da je to veliki izziv, da ni enostaven. Prvič v življenju imam tudi malo treme pred tem, kaj bom počel. Upam, da bom po enem tednu, dveh tednih se otresel te treme in delal tako, kot ponavadi delam intarzijo. Intarzija bo triptih sestavljen iz treh beograjskih znamenitosti. Kip zmagovalca z Kalemegdana, Patriaršijska cerkev in pa cerkev Svetega Save, ki je drugi največji pravoslavni hram v Evropi. Vojo Veličković je predstavil svoj nov projekt, ki povezuje mesti Ptuj in Beograd. Končni cilj je enostaven in preprost. Beograd je vedno imel dobre odnose z Slovenijo in Slovenci so bili vedno dobro in rado videni gostje v Beogradu. In zakaj ne bi ta zadevo še en taki preprosti človek, ki je rojen v Beogradu, živi v Ptuju, temu dal še neko dodatno dimenzijo. In to je mene pelalo k temu, da počnem to, kaj zdaj počenjam. Avtor bo v izložbenem prostoru v Murkovi ulici delal intarzijo Beograda, za kar bo potreboval veliko različnega materiala in pri tem projektu mu je na pomoč priskočilo podjetje Jeles.
V minulem vikendu se je pričel spomladanski del tekmovanja v drugi slovenski nogometni ligi. Ta del so slabo pričeli nogometaši Drave, saj so skar 6-1 izgubili proti Rolteku iz Doba. Dobrih 100 gledalcev si je ogledalo na mestnem stadionu na Ptuju nogometno tekmo med Dravo in Roltekom iz Doba. Slednji so domačinom odčitali pravo lekcijo, saj so bili boljši nasprotnik v vseh nogometnih prvinah. Ptučani so tekmo sicer dobro odprli, saj je s kančkom sreče zadel Vice Miljanič. Po zaostanku je v glavnem igral le Roltek, ki si je v prvem polčasu priigral nekaj lepih priložnosti, medtem ko je izenačil iz 11 metrovke Kristjan Šipek. V drugem polčasu so gostje iz Doba dosegli še 5 zadetkov. Med strelce se je še enkrat iz 11 metrovke upisal Kristjan Šipek, po izrednem samostojnem prodoru je zadel Jošt Pišek, z diagonalnim strelom se je med strelce upisal Gašper Černe, po napaki vratarja je dal svoj drugi zadetek Jošt Pišek in zadnji zadetek je po dolgi akciji za 1-6 strelom po tleh dosegel Klemen Justin. V bistvu sem zelo zadovoljen, predvsem zaradi tega, ker smo po porazu z Nafto 5-0 smo bili ranjeni in fanti so odreagirali tako, kot je treba. Sicer smo malo slabše krenili v tekmo, dobili hitri zadetek, ampak potem smo bili pa samo mi na terenu. Tako da fantom čestitam za zmago. Trener gostov Jernej Javornik je bil zelo zadovoljen po visoki zmagi, medtem ko so bili pri Dravi zelo razočarani, tako da po tekmi z njihovega tabora nismo dobili izjave. Če tokrat po hudem porazu niso želeli govoriti, je razumljivo, saj so na igrišču pokazali slabo igro in za obstanek med drugo ligaško konkurenco čaka Ptučane težek boj in vsaka nova točka na njihovem kontu bo do konca prvenstva še kako dragocena. To je bilo vse, kar smo vam pripravili v petkovi Ptujski kroniki. Vabljeni ponovno z nami prihodnji teden, do takrat pa lep pozdrav!